pripravljeni. Ponovno je teden naokoli in tudi ta je bil pester ter poln dogodkov, kljub dežju in nizkim temperaturam. No pa poglejmo, kje vse se je ustavila naša ekipa. Lepo pozdravljeni. V počasitev 1. novembra, dneva spomina na mrtve, sem se udeležila pre nekatere komemoracije in polaganje vencov v Mislinski dolini. No, mimo grede, v davnini je bil ta čas okoli zimskega sončnega obrata in zanj so verjeli, da bi se najprav v dolgih nočeh duše pokojnih vračale nazaj na svet. Člani moških družb pa so jih prav zato tudi našemljeni poosebljali. Krščanstvo je kasneje spremenilo to pogansko animistično gledanje tako, da je pokojne prikazovalo kot duše v vicah, ki se morajo očistiti grehov, preden pridejo nebesa. In zato jim je bila potrebna molitev živih. Spoštovani gospe in gospodje, spoštovani prisotni, še posebej pa svojci padlih v osamosvojitveni vojni za Slovenijo leta 1991. Te dni se spominjamo vseh, ki so nam bili dragi, ki so hrabro izpolnjevali svoje naloge in se nam zdi sedaj, ko ležijo na kraju svojega zadnjega počitka, tako boleče daleč. Vse, kar so bili, vse so njihove misli in dejanja, upi in strahovi, življenjske zmage in porazi, odločnost in ponos. Zdaj domujejo le še v našem spominu, ki ga neutrudno drobijo kolesa časa. Naši vsakoletni obiski so zato namenjeni počastitvi tega spomina, izkazovanju spoštovanja do umrlih, s tem pa tudi si prizadevamo, da dosežke pretekle generacije ne utonejo v tišini grobov. Rečeno, v počastitev spomina na mrtve smo se skupaj z županom, pred nekaterimi svetniki, praporščaki vojnih veteranov, gasilskimi društvi in policisti poklonili spominu na Franca Ksaverja Meška, padlim borcem na selah ter pokojnim častnim občanom, Ivanu Uršiču, Jožetu Tisnikarju, Vinku Cajnku, Tonetu Turičniku, Vasilku Markoviču, Bogdanu Žolnirju in Ivu Rajšpu. Novenci so se položili tudi pri spomeniku talcev v Šmartnem in v Pamečah, hkrati pa je sledila še komemoracija pri grobnici padli borcev pred gimnazijo in položitev venca pred spomenikom žrtvam vojnega nasilja. No pa še to, 1. november je že leta 1991 postal uradni državni praznik. Dela prost dan pa je ta praznik že iz časa v kraljevine Jugoslavije, torej iz leta 1929. No sicer pa je praznik veliko bolj kot ostali dnevi v letu, povezan z religioznim razmišljanjem, za smrtjo, življenjo in večnostjo. Zatorej naj velja, kot je že pred leti napisal Mark Twain, daj vsakemu dnevu možnost, da postane najlepši dan v tvojem življenju. Člani turističnega društva, ljubitelji narave ter vsi, ki mi vseeno kaj bo z njo, so v obliki okrogle mize razpravljali o delu ter seveda tudi o planih turističnega društva v prihodnih letih. No seveda pa več z predsednikom turističnega društva, gospodom Petrom Cesarjem. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Torej, zanima me, kako ocenjujete to okroglo mizo in seveda kakšni so bili odzivi oziroma sama udeležba.
No, ta naša okrogla miza, ki smo jo tokrat pripravili prvič, je nekako raziskovanje, sondiranje terena oziroma odzivnosti naših občank in občanov. Po prvi oceni je udeležba dobra, tudi razprava je bila precej zanimiva in ukolikor bo želja še naprej, bomo take okrogle mize še organizirali in pa seveda jih tudi razširili. Pa so občanke oziroma občani nanizali kakšne nove predloge? Bile so pobude, bili so predlogi, bile so ideje. Ena od zanimivih idej je organizacija, proučitev možnosti koriščenja oziroma ponudbe zdraviliškega turizma. Tu je bilo predvsem namen vključiti naše strokovnjake na zdravstvenem področju, zasebne ordinacije, ki bi nekako združili zdravljenje z turizmom. Tudi so bili predlogi o nadgradnji tega našega projekta dolgoletnega ocenjevanja okolja. Sicer na tem že delamo, so že neke ideje, neke pobude o novitetah, o spremembah tega. Seveda, vsaka dobra ideja je koristna in gremo v korak časom in posodobili bomo tudi to. Torej, to je eden od planov, torej ta posodobitev za prihodnje leto. Vendarle predvidevam, da obstajajo še drugi torej, načrti. Ja, so še drugi načrti. Zdaj, mi bomo ohranili tiste naše klasične dejavnosti. Seveda, želja naša je, da se občanke in občani vključijo. Morda ima kdo idejo, ki je sam ne more razviti, ki ne ve kako in kaj naprej, da bi jo udejanjil. Naj pride na turistično društvo, naj pove idejo, skupaj jo bomo razvili, dopolnili, premleli in morda jo pa izkoristimo oziroma realiziramo, tako da bo to v vse splošno zadovoljstvo naših občank in občanov. Najlepša hvala in seveda obilo uspeha. Hvala tudi vam. No, ena najbolj prepoznavnih značilnosti Slovenije je zagotovo tudi zelo ohranjena narava, k čemu ne nazadnje pripomore tudi turistično društvo Slovengradec. Nahajam se v Elizabetinem domu v Slovengradcu, kjer se bo že čez nekaj trenutkov pričel letni koncert ženskega pevskega zbora Splošne bolnišnice Slovengradec. Ja, že kar nekaj dni, let in desetletij je minilo, odkar so se zbrale pevke in pričele peti in kot pravijo pevke same, ravno na pobudo neustavljive maratonke gospe Kazimire Lužnik. Ste torej zborovodka ženskega pevskega zbora Splošne bolnišnice Slovengradec že več desetletij. Pa bi vas na začetku prosila za nek kratek povzetek oziroma na tiste spomine, ko ste s tem zborom začeli delovati. Ja, začeli smo v bolnišnici. Najprej sem imela mešan pevski zbor, potem pa, ko so moški odšli, smo pa kar ženske ostale in ženski pevski zbor je nadaljeval tradicijo in smo ravno tako prepevali in zdaj prepevamo že več let, a ne? Veliko smo tudi nastopali, tisti prvi nastopi, mislim, da so bili celo ob otvoritvi otroškega oddelka, pa potem ob raznih proslavah. Tako da smo veliko nastopali in nastopamo še danes pol. Kaj pa je tisto, kaj najraje prepevate oziroma kaj je tisto, kaj vi najraje izberete? Ja, tist, kar pevke najraje pojejo, to imamo narodne pesmi v priredbi Jožeta Leskovarja in drugih avtorjev tudi in te pesmi najraje prepevajo, no, pride tudi kakšna bolj umetna pesma, ne? S tisto se moramo pa bolj potruditi. Sicer pa ste v vseh teh svojih letih izdali dve zgoščenki. Pa bi vas prosila morda za kakšno besedo, torej tako v prvi kot na nazadnje tudi v drugi zgoščenki, ki je izšla nedavno. Ja, smo ji celo tak zanimiv naslov dali, da naša pesem tudi zdravi, a ne? In se veste, če ljudje poslušajo, pa da je pesem lepa, se tudi boljše počutijo in zato smo dali tudi tak naslov.
če bi povzeli poleg tega, da vas druži ljubezen do petja, kaj bi še lahko dejali, da vas druži zdaj pevke v tem ženskem pevskem zboru? Ja, druži nas tudi, praznujemo razne obletnice, godove in tako in se veselimo in rade prepevajo pevke. Glede na to, da so članice ženskega pevskega zbora o vas dejale, da zbor obstaja ravno zaradi vas in predvsem zaradi vas, torej zaradi neustavljive maratonke gospe Kazimire Lužnik, vas moram povprašati o prihodnih načrtih. Ja, jaz mislim, da bi kar tako naprej nadaljevali. Pesmi je zelo veliko, ki bi se jih še rade naučile in zakaj pa ne bi naprej prepevale, dokler bojo glasovi in upam, da bi čim bolj dolgo prepevale. Torej, predsednica Kulturnega društva ženskega pevskega zbora Splošne bolnišnice Sloven Gradec, pa vas najprej sprašujem za nekako pojasnitev našim gledalkom in gledalcem, kaj je torej pravzaprav vaše delo in koliko časa ste že torej predsednica? Predsednica sem pravzaprav zadnja 3 leta, ko smo se registrirale kot Kulturno društvo ženski pevski zbor Splošne bolnišnice Sloven Gradec. Sicer smo pele že prej, ta zborček pa izvira tudi iz mešanega pevskega zbora, ki je deloval vsega skupaj, zdaj če leta se štejemo že 30 let. Druži nas petje in sicer tudi ostalo druženje, kot so ostale prireditve, obiski, prireditev in tako dalje. Če vas recimo poprašam po povzetku, seveda kratkem povzetku, glede na to, da delujete 30 let, torej vseh preteklih let, kaj bi lahko ob tem dejali, poleg seveda odličnega druženja, ki ga verjamem, da preživite z svojimi sopevkami? Ja, kot mešani pevski zbor so takrat, če mene ni bilo zraven, so posneli prvo zgoščenko in sicer pesem tudi zdravi. Na to, ko se je pa ta zbor preoblikoval v ženski pevski zbor, smo pa tudi delovali dobro in nabralo se je že toliko pesmi, da smo tudi lani posneli novo zgoščenko, ki jo sicer nocoj v nekem delu predstavljamo in pokažemo občinstvu, kaj delamo. Kot smo se lahko prepričali, tudi sami so članice ženskega pevskega zbora, Splošne bolnišnice Sloven Gradec, velike ljubiteljice zborovskega petja, katere druži poleg tega tudi dobrosrčnost in ljubezen do Koroške zemljice nasploh. Torej najprej, kaj vam pomeni biti del ekipe, torej ženskega pevskega zbora Splošne bolnišnice Sloven Gradec? Predvsem prijetno druženje, pa neka obveza, da se z nečem ukvarjaš in to mi je lepo. In koliko časa že prepevate v tem ženskem zboru? Od samega začetka. Kaj pa recimo najraje prepevate? Malo poprej sem govorila z zborovodkinjo vašo in je dejala, da pravzaprav izbira pesmi, ki jih vi radi prepevate. A vendar le še ne vem, kaj je torej tisto, kar
torej najraje prepevate? Da so lepe pesmi, pa da so, ne vem, meni so vse pesmi lepe. Ampak predvidevam, da vam je morda katera boljšič kot druge. Koroške predvsem, koroške. Praktično vse, ampak koroške mi zelo prijetno zvenijo. Gospa, tudi vi ste dolgoletna članica ženskega pevskega zbora Splošne bolnišnice Slovengradec, pa vas sprašujem, kaj je torej tisto, kar vas povezuje z ostalimi pevkami? Veste kaj, mislim, da se jaz najdlje oziroma najbolj daleč vozim sem in vedno, ko se spomnim, da so pevske vaje, si rečem, no, zdaj grem pa nekam, da se bom nekaj spočila in da bom pela z ljudmi, ki jih imam rada. Zame je pesem sreča in v tem zboru pet je tudi moja velika sreča. Jaz sem najstarejša med pevkami in mislim, da bom tudi iz tega odra kmalo se stopila in zaželela bom vsem lepo prihodnost, večno petje in večen nasmeh na obrazu. Preko glasbe se lahko smejimo, jočemo, prepiramo ali veselimo. Toliko v tem tednu, naj bo tudi prihodnji prijazen z vami, doslednjič pa le še srečno.